Glavne tri skupine varne oziroma zanesljive zaščite so hormonska, ki jih lahko spet razdelimo naprej v različne vrste. Oralna hormonska kontracepcija, se pravi so tabletke, ki zahteva enkrat dnevno uživanje, potem hormonska zaščita v obliki obližev, ki se jih menja na en teden, in pa hormonska zaščita v obliki nožničnega obročka, ki ga ženska vstavi v nožnico in tam enakomerno dodaja hormone tri tedne ali štiri tedne in se ga pač enkrat na mesec zamenja. A se ti nudijo enako mero zaščite ali imajo? To so vse zanesljiva oblika zaščita z zelo nizkim prljavim indeksom, se pravi zelo majhno stopnjo zanositve pod 1 na 100 let uporabe, pa tu nekje. Ja. Seveda, pod hormonsko zaščito spadajo tudi progestagenske oblike kontracepcije, ki nimajo estrogena, in zlasti te so primerne tudi za doječe mame. Te pa spet ostajajo v treh oblikah. Ena je tabletka, tako imenovana mini pilula ali progesteron only pill, ne, POP, rečejo nekateri, ki jo je treba imati vsak dan, brez prekinitve, ni pauz, tako kot pri kombiniranih hormonskih kontracepcij. In jo je treba imati dokaj točno, če se le da celo na uro točno vsak dan. Druga oblika je injekcija, ki je v depo obliki, se pravi, jo dobi ženska enkrat na 3 mesece, na 12 tednov. A to v ginekološki ambulanti? Tako, to je naš depo provera, pa verjetno obstaja tudi v drugih imenskih različicah. In pa maternični obroček, oziroma maternični sistem, intrauterinni sistem Mirena, lahko ga imenujem že zato, ker je pač edini, ni konkurence, in ravno tako izloča stalno, vsak dan enakomerno določeno količino tega progestagena, ki ima enake učinke. Ne? Ti učinki progesterona so zlasti usmerjeni v zgostitev cervikalne sluzi, in pa nižanje maternične sluznice. Tako da preko tega ustvari barijero med nožnico in med notranjimi rodili, tako da prepreči vstopanje spermijev in pa, če slučajno pride do, vseeno do oploditve, zaradi nizke maternične sluznice v bistvu prepreči ali pa močno oteži ugnezditev. Medtem, ko kombinirana hormonska kontracepcija, tabletke, obliži, nožnični obroček, delujejo prvenstveno na principu zavore ovulacije. To se pravi, prepreče tudi oploditev. Se pravi, pa še eno, ne? Se pravi, na tri deli so razdelile, se mi zdi. Ja. Se pravi, ta kombinirana, potem samo... To so zdaj hormonske. Seveda, ja. Potem imate še mehansko-maternični obroček kot mehanski maternični obroček ali pa kot, ne vem, bakreni, recimo, kjer pač ti joni ne sposobijo spermije v gibanju, povzročajo neko vnetno reakcijo maternične sluznice, ki v tem primeru ni nizka, ampak je visoka, ampak je taka vneta in mogo so tudi neprimerna za ugnezditev. In pa mehanično. Dražijo maternico, jo stalno krčijo, v te maternične sluznice so stalno prisotne vnetne celice, ki napadajo zarodek in v bistvu tudi preprečijo ugnezditev. Ne preprečijo pa vdor spermija v rodila, tako da pri teh bakrenih in pa inertnih ali bi rekel neutralnih obročkih, ki praktično danes več ne uporabljamo, se pa oploditev ne prepreči. Ja, ker ne vpliva na cervikalno sluz in v bistvu ne loči notranjih od zunanjih.